V občinah Postojna in Pivka bodo letos nadaljevali vlaganje v projekt vodovodnega sistema, ki jih je že potrdila tudi vlada. Občini bosta iz koncesnin dobili 795.600 evrov, ki jih morata vložiti v gradnjo infrastrukture lokalnega pomena za izvajanje gospodarskih javnih služb varstva okolja. Pogoj, da je ta delež izplačan občinama in ne državi, je, da občini predložita Ministrstvu za okolje in prostor načrt vlaganj v gradnjo infrastrukture lokalnega pomena, ta pa ga posreduje vladi v potrditev. Na podlagi sklepa vlade bodo odobrena sredstva iz koncesnine Postojnske jame v občini Postojna namenili za sofinanciranje gradnje ločenega sistema kanalizacijskega omrežja v okviru urejanja komunalne infrastrukture v Hraščah. Gradnja sicer že poteka. Vrednost del znaša okrog 2,5 milijona evrov brez DDV, od tega je vrednost kanalizacijskih omrežij približno 55% vrednosti celotne investicije.